Meni osebno je ljubiteljska kultura pisana na kožo. To delam že 48 let in zelo pomembno se mi zdi, da vse tisto, kar počenjamo, prenašamo potem tudi med poslušalce. Največji čar vsega tega našega dela je ravno v tem, da nekako znamo vzpostaviti stik in vsak zborovodja si želi, da pride do tega čudežnega trikotnika, ko se združimo zborovodja, pevci in poslušalci. In nastanejo neke energije, ki jih skoraj da ne znam opisati, in potem pridejo pa tisti mravljinci, pa mogoče te gre včasih na jok, ali pa če so take hitre, temperamentne skladbe, da nekako tudi doživljaš zraven nek adrenalin. To je najlepše in to je največja nagrada tudi za pevce. Zelo pomembno se mi delo z mladimi, oziroma jaz sem za srednješolci delala celo življenje. V tem obdobju se kalijo, se gradijo, se odpira tudi njihov notranji čustveni svet prav skozi glasbo in se znajo zelo iskreno odpreti. Ni toliko zavor kot pri starejših. Lažje prideš do njih in do njihovih src. In še danes tu imamo polno jih je umetnikov, tule Marko Mandić, ki so peli pri meni, pa ko še danes, ko se srečamo, radi obujamo spomine. Skratka, imeli so neko zatočišče oni za časa svojega izobraževanja v srednješolskih letih tudi pri zboru. Mi smo prepotovali celo Evropo, tudi Kanado 2-krat. To so bila lepa leta. To delo je zelo zahtevno, predvsem pa tudi odgovorno in zahteva od dirigenta veliko neke tudi psihološke priprave, da jih razumeš, ker v tem obdobju so najbolj čustveni. Ves čas sem se pri tem delu trudila, da sem odprla tudi njihove čustvene predale, da smo nekako skupaj podoživljali vsebino tistega, kar smo delali, kar smo prepevali. In bistveno je bilo to, da so mi verjeli in da smo lahko tudi prišli do takih interpretacij, do takšnih izvedb, ko so prepričali.